V tem primeru smo na mikrokontroler priključili dvoje potenciometrov, torej dodali smo še en potenciometer, tole je vhodni potenciometer za nastavitev željene vrednosti, tule pa imamo izhodni potenciometer, ki nam služi kot senzor v povratni zanki, leta nam bo posredoval podatek o poziciji enosmernega motorja. Potenciometra sta pripeljana na analogni vhod, na vhod A0 in A1. Če tule sedaj spremenim pozicijo vhodnega parametra, vidim, da se mi na grafu ustrezno spremeni vrednost. Z rdečo barvo je označena željena vrednost. Na drugi strani, če spremenim pozicijo izhodnega potenciometra, se spremeni zelena krivulja, ki mi predstavlja željeno vrednost. Tako imam sedaj na mikrokrmilnik pripeljani dve vrednosti s potenciometrov, torej željeno vrednost in dejansko vrednost.